pozdravljeni v naši oddaji Oblikuj z nami. Danes smo z vami Liljana, na moji levi je Alja in na moji desni je Domen. Domen. Danes bomo z vami izdelovali žabice. Material, ki ga pri tem potrebujemo, pa je sledeči. Časopisni papir, voda in lepilo. Najprej bomo pripravili maso za kaširanje, takšno kašo iz časopisnega papirja, vode in lepila. In bi vaju prosila, da kar začnemo z trganjem časopisnega papirja. Ja, še nekaj bi vam predstavila, bi vam najprej še skupino sosedov, ki delajo pri sosednji mizi z vzgojiteljico Jožico, ki bodo ravno tako delali žabice z nami. Tako pa začnimo. Domen, izvoli, natrgajta časopis in potem kar v to posodo bomo dali, ne? Glej, da bo delo lažje, kar potrake si tako iztrgata, na drobno papir, tako. Bo šlo, ne? Ja. To bo zdaj malo dalj trajalo, da si izdelamo maso. Ni pomembno, kakšni so koščki, ne? Samo da je papir na trgan takole. Gre do men. Super. Tak, zdaj pa kar na manjše kose, ne? Imeti moramo kar precej papirja, kajti masa se skrči, ko se voda nalije. In je rabimo kar precej, ne? Da bosta mi vidva zdaj povedala, kje pa živijo žabice. Alja, kje živijo žabice? Pa v vode. V vodi, v mlakah, ne? Ja, točno. Kaj pa na kopnem? Jo tudi najdemo? Zunaj? Ja. Se jo videli? Kje pa? Kje se jo videli? Tam smo šli tako kratko, pa smo jo videli. Res. In kaj je delala žabica? Ne spomni se, je kaj kvakala? Kako se je oglašala? Kvak, kvak se oglaša žabica, ne? Ja. S čim se pa hrani žabica? Ve kdo od vaju? Kaj je žabica? Lavo. Jez? Muhe lovi z jezičkom? Ja. Ne? Taki dolgi jeziček stegne in se muha prilepi na jeziček. Ali pa propela. Ja, mrčes nasploh, ne? Roželke, drobne. Ja. Kakšne barve pa so žabice? Zelene. Pa so vse zelene. Ti si zeleno videl, Domen? Ja. Zelena je bila tista, ko si jo ti videl. Drugače pa kakšne so še žabice lahko? Tudi rjave, ne? Ja, tudi ena. Knjige. Ja, tukaj imamo eno knjigico o žabicah. Naslov pa je o žabicah v rdečih klobučkih. Iz katere beremo mi zgodbice, ne? Alja, ti si še videla žabico v živo od zunaj? Ja. Ja? Ti se je kaj bala? Kaj ti žabica kaj naredi? Ne, ne? Polula pa te lahko. Polula pa te lahko, točno tak. In kaj se zgodi, če te polula? Ni prijetno, ne? Ne. Mojega kužeka je enkrat polulala žabica v usta.
Sem ti povedala že to? Ja. Pa sem delala vodico. Ja, točno. Ti si zapomnil to? Vodico smo dala za pit, da si je izpral usta, ne? In od tistega časa še boji žab. Za tiste, ko boli, tiste... Kaj? Kateri? Kaj bova, kaj bi se jo reče. Za tudi lahko tukaj, se pa svrti dva dneva. A, ja? Ko se naumiješ, ne? Super. Takole, zdaj bomo mi počasi s tem trganjem končali. Poglejmo še k našim prijateljem, če so tudi že proti koncu. Ja, tudi oni so že kar natrgali precej papirja. In bomo iz tega papirja zdaj naredili papirnato kašo za kaširanje naših žabic. Kaširamo lahko na različne načine, ne? Lahko kaširamo na, recimo na balone in imamo potem takšne votle oblike. Ali pa kar tako na krogece in oblikujemo. Tako? Ma, dobro, papir pospravimo. Lahko damo tukaj na kup. Takole. Tako, zdaj je naš papir pripravljen za nadaljnje delo. V posodo bomo dolili nekaj vode. Aha, vode in lepilo. Nekaj žlic lepila bomo dodali. Prosim? Kako to zgleda? Ja, poglej, kako zgleda. To boš zdaj mešal, čakaj. Tako. Alja, imaš zavihane rokave? Ja, imam. Ti imaš, Domen? Dobro. Zdaj zdaj mešala. Evo, tako, prosim. Pa še ti malo zmešaj. Kar mešaj, tako mečkaj, gneti zdaj maso, ne? Kot testo. Tako, jaz ti bom pa prijela skledal. Tako, zdaj bomo še malo domno dali, ne? Ja, potem si bomo pa roke oprali. Tak mečkaj, Domen. Tak malo narazen. Razcefraj papir, ne? Razcefraj. Takole, ja. Medtem, ko mi gnetemo, pa bomo naredili krajši premor in se vidimo kasneje.